Janja Kramar, ena od ustanoviteljic Centra gibalnega razvoja dojenčkov in otrok Pedosana, je pogosta gostja naših vsebin in ekipa malih zakladov vedno rada poklepeta z njo ter z zanimanjem posluša njene nasvete, ki jih radi delimo z našimi sledilci in strankami. Tokrat smo Janjo povabili na kratek in malo manj strokovno usmerjen, predvsem pa iskren pogovor o skrbeh in težavah mladih staršev. Janja, naše področje dela se v bistvu ne razlikuje prav veliko in tudi marsikdaj se prepleta. Nas pa danes v bistvu pred vsemi gibalnimi nasveti in tako naprej zanima predvsem, kako se je ta zgodba sploh začela. V bistvu 11 let Pedosana že obstaja, ampak moji začetki na področju gibalnega razvoja so se pravzaprav začeli ob rojstvu moje prve rojenke Neže. Sama sem končala zdravstveno fakulteto in že tekom študija in še prej obiskovanja srednje zdravstvene šole sem imela nemalo prakse tudi v porodnišnici, kjer sem se srečala z handlingom dojenčka. Zavedam se kot pač zdravstven delavec, kako je to zelo pomembno. In ko sem rodila Nežo, sem v bistvu v porodnišnici zelo, zelo pogrešala to, da bi mi kdo to pokazal, me to naučil, me v bistvu pripravil na prihod z dojenčico doma, da bom to znala, da bom lahko to znanje predala svojemu možu. In v bistvu tega nisem dobila. Zakaj? Zaradi tega, ker je bila pač zdrava dojenčica, polno donošena dojenčica in praktično si prepuščen sam sebi. In v bistvu malo po rojstvu sem začela iskati pomoč, kdo bi me lahko tega naučil. In tako se je v bistvu moje izobraževanje začelo. Začeli smo z obiskovanjem, takrat je bilo neka igriva vadba za dojenčke. Kar v bistvu nisem dobila tisto, kar sem iskala, ker se nisem želela samo igrati. Zelo mi je pomenil, kako se bo moj otrok razvijal. In tako sem v bistvu prišla do ideje, da v bistvu ne samo jaz, vsi starši to rabimo, to pogrešamo. Tovrstne ponudbe ni bilo. V bistvu mi smo bili eni prvih, ki smo se v bistvu pojavili na trgu s to ponudbo. Predvsem kot alternativa razvojnim ambulantam, namreč v razvojno ambulanto pridajo starši z otroki, ki imajo pač težave v razvoju ali so nedonošenčki, hipotonus in tako naprej. Meni je bilo pa pomembno, da do tega ne pride, da v bistvu začnem s preventivo, da otroku nudim optimalne pogoje, da se bo dobro razvijal. In v bistvu tako smo se spoznali z mojo partnerko, poslovno partnerko Vesno, s katero sva sodelovali do lanskega leta novembra. Novembra grem naprej samostojno pot, prijateljsko sva se rešili. Tako v bistvu sva začeli, potem sva tudi prišli oziroma poiskali strokovno pomoč, našo mentorco Nedo Rotar, nevrofizioterapevtko, kjer je bila pripravljena za nas interno zasnovati izobraževanje, prav za naše podjetje. Pedosana je razvila v bistvu unikaten program za starše s poudarkom na preventivnem razvoju, optimalnem gibalnem razvoju od rojstva do hoje. In v bistvu en tak sklop kombinacij ponudb smo v bistvu razvili sami. Vsi naši prijemi so, lahko rečemo, unikatni. Tega nikjer se ne moreš naučiti. To, kar delamo mi, pač smo razvili sami. Pred porodom, preden sem postala mama, mi na misel ni prišlo, da bi se kaj tatka lotila. S tem, da sem šla takoj po končani fakulteti skupaj z bratom v privat poslovni biznis, ki pa, kot sem rekla, po porodu v bistvu se je tudi moje želje za prihodnost, za moje življenje pa so se spremenile. Z bratom smo pač svojo skupno zgodbo takrat zaključila, začela se v bistvu potem čisto nova zgodba ob rojstvu hčerke. Prej si omenila porodnišnico in kako si se počutila. Zdaj, jaz sem bila v porodnišnici čist zgubljena, na tisto prvo previjanje pride itak medicinska sestra in pač je tako hitro vse naredila, da ko sem prišla domov, sem bila mečkena zgubljena in se mi je zdelo, da sem nesposobna. Zdaj pa, kako si se ti takrat počutila oziroma kaj ti tudi mamice v Bretan ti zdaj povejo, kako se počutijo v porodnišnici? Zdaj, če grem najprej nase, seveda tako kot ti in tako kot vsaka mama, ko prvič se sooči s tem, sem bila prestrašena. Seveda sem z odprtimi očmi opazovala, kako to naredi sestra. V resnici si nisem zapomnila nič. Ko sem prišla domov, nisem znala nič. In ja, tudi mamice sodobne mi reče, da v bistvu se bojijo lastnega otroka prvič previt, prvič dvigant, ker po eni strani se zaveda, kako je tako zelo pomembno, po drugi strani pa drugače,
če ti to vadiš, ne vem, na lutki pred tem ali kasneje, ko dobi svojega lastnega otroka, največji zaklad, a ne, in moraš to narediti, sploh če še imaš željo, da bi to naredil za najbolje, najbolj prav za dober gibalni razvoj. Hmm. Ne moremo mimo tega vprašanja. Zdaj, baby handling je v bistvu nekaj naravnega, to mi imamo nekako sebi, ampak v končni fazi pa tudi nečist. Zakaj je znanje o baby handlingu danes tako pomembno? Pač znamo otroka crkljati, znamo mu dati ljubezen. Načeloma je to nekaj, kar pride iz nas. Ampak zakaj mi ne moremo brez pedosanja? Zakaj mi ne moremo brez svetovalca pri teh stvarih? A smo že toliko zgubljeni? Predvsem so starši prestrašeni in res ne vejo, kaj je za njegovega otroka vidika gibalnega razvoja prav in kaj ne. Mm. In ne glede na vse, vsak dan, večkrat na dan otroka dvignemo, pestujemo, pristavljamo k dojenju, hranimo v stekleničku, previjamo in tako naprej. In če je v vsakodnevni dnevni rutini stalno nek neustrezen vzorc, kot je odlaganje na hrbet, dvigovanje s hrta, kot je, ne vem, prehitro posedanje, postavljanje na noge, dvigovanje za noge, ko se ga previja in ko vse to sešteješ... Bistvo vse to, kar so naše mame delale. Ja, bom prišla na to, kaj drugače takrat bilo, kaj drugače zdaj, ampak če se vrnemo na ta stalen, ne najbolj zdrav vzorec, a ne, otrok v bistvu lahko zaradi teh nepravilnih prijemov pridobi odstopanje v razvoju. Najpogosteje lahko pride do ekstenzijskega vzorca. In kaj je bilo drugače takrat, ko so naše mame ali pa še naše babice, a ne, tako rokovale z nami in zdaj, bistveno več smo bili na tleh in smo v bistvu potem sami, ko smo bili na tleh, pokompenzirali te nepravilnosti staršev, nepravilne prijeme staršev. Danes po otroci za razvoj lastnega potencijala nima dovolj priložnosti, premalo so na tleh. Neustrezno rokovanje, preveč v vozičkih, v različnih pripomočkih, ki jih uverajo pri gibalnem razvoju. Torej ja, tudi nič ni narobe, če se handling ne izvaja 100% pravilno. Če je sicer dojenček 3/4 časa na tleh na blazini, da se dobro razvija. Včasih se starši, ko jih to vprašamo, ne, prav tako se opazim, da reče, o, se res, v bistvu v zadnjem tednu moj otrok ni bil nič na tleh. Ne? In na to dajo absolutno premalo pozornosti. Kaj se pa zgodi z otrokom, s katerim konstantno ponavljaš nek nepravilen gib? Recimo, omenjala si odlaganje na hrbet. Kaj lahko pol pričakujemo pri razvoju? Kakšne zaplete? Zdaj, v bistvu za dober gibalni razvoj je še marsikaj več kot samo baby handling. V baby handlingu govorimo res v teh prvih tednih, mesecih otrokovega življenja, ki je popolnoma odvisen od drugega, ki skrbi zanj, ki še ni sposoben se sam obrniti, se sam dvigniti in tako naprej. Ne? Torej, kaj v teh prvih tednih, mesecih življenja lahko dojenček pridobi, če tisti, ki rokuje z njim, dela to na ne najbolj primeren, na najbolj pravi način, najpogosteje pride do ekstenzijskega vzorca, torej da se spodbuja nehote hitrejšemu razvoju mišic na hrbtni strani. To se zgodi s poseganjem z roko pod hrbet, z dvigovanjem s hrbtom, odlaganjem na hrbet in tako naprej. In kaj lahko sledi? Torej dojenček ukrepi zadnjo stran mišic hitreje, močneje kot na sprednji strani, kar lahko se kasneje pokaže kot slabše obračanje s hrbta na trebuh, pri pasanju kravice ne odriva od rok, ampak se steguje nazaj. In kasneje pri sedenju, pri hoji lahko pride do odstopanj in tudi za celo življenje lahko pride do slabšega razvoja pri delu hrbtenice. Torej, za celo življenje lahko se pokažejo posledice. Ob slabem pasanju kravic, torej ne z odrivi, ampak z vlečenjem s hrbtnimi mišicami nazaj, a ne, torej pride do slabše telesne sheme, lahko kasneje se odraža s hojo na X, hojo na not, z vračanjem gležnov in še veliko več. Zato vam je s noge na X. Ja, ker mama vpraši jaz, kako si pasla kravce. V vašem centru, Pedosana centru, nudite pomoč in strokovno svetovanje staršem v pričakovanju, staršem z novorojenčki, pa tudi z dojenčki in malčki. A se pogosto zgodi, da vas obiščajo tudi starši dojenčkov ali malčkov, ki se morda že soočajo z neko težavo, a se ti zdi, da je takim staršem težje, da jih je strah, da jih bo kdo obsojal, ker niso prišli že prej, že v začetku? Kako je v bistvu, kakšna je obravnava v takšnih primerih? V takšnem primeru pred staršem vedno ponudimo individualno obravnavo, zato da se res ena na ena srečamo, da dojenčka dobro spoznamo ali otroka, ki ima morebitne težave, presodimo, ali so te težave res potrebne
pomoči, obravnave in tako naprej. In seveda temu primerno ukrepamo. Ali pomagamo mi z našo obravnavo, vkolikor pa presodimo, da dojenček otrok potrebuje neurofizioterapijo, pa jih tudi napotimo naprej na razvojno ambulanto oziroma do neurofizioterapevtke oziroma v prvi vrsti do pediatra, da jih potem ustrezno nadaljno institucijo usmeri. Nikoli ni prepozno. To staršem zelo rada poudarim in gibalni razvoj v bistvu vse do 7. leta v bistvu takem nekem procesu dogajanja in ni se za sprijazniti, nič hudega bo pa tako z mojim otrokom, kot sem rekla, veliko se da narediti že z strokovno obravnavo in pa potem seveda z upoštevanjem nasvetov, priporočil nas strokovnjakov, da potem to tudi izvajajo doma in temu sledijo. Ogromno, veliko tega individualnega pristopa, iz dneva v dan je tega več, se mi zdi, kot da se starši kmalu odzovejo, ko opazijo, da nekaj ne gre tako, kot pričakujejo in v bistvu pravočasno pride. Vse pohvale tudi strani staršev, da v bistvu ne čakajo predolgo in se res hitro odzovejo in napotijo. Vse zdaj se mi zdi pri vseh teh skupinah mamic na Facebooku, Apriličice, Majčice in tako naprej, se mogoče mamice pridejo malo v en moment, ko se počutijo, da so pod pritiskom, ko začnejo ostale članice skupine, seveda vsak se rad pohvali, da je njihov otrok usvojil neko novo veščino in potem, če moj otrok tega ni usvojil, imam jaz občutek, da je z mojim otrokom nekaj narobe. Ja, je to zelo narobe, ne? Ker ni samo starost tista, ki je relevantna. Meni je bolj pomembno, kako otrok določeno veščino ali mejnik izvaja, a ga je usvojil sam ali je bil temu naučen. Ali je bil postavljen v določen položaj in ga je usvojil. Starost ni, je najmanj, kar v bistvu gledamo v pedosani. Predvsem pa staršem vedno rečem, da v bistvu tovrstne nasvete naj ne iščejo po spletu. Naj se obrne na tistega, ki obvlada svoje področje. Ona dva kot starša v bistvu najbolj dobro veste, kaj za njegovega otroka. Najbolje in verjamem, da pravilno izbere za svojega otroka. Dejva za konc sam še potem, ko otrok shodi. Ko pridemo v to obdobje, ko otrok že hodi, na kaj moramo biti starši pozorni? V bistvu dati mu priložnost, da najprej hodi, predvsem hodi, raziskuje svet po dveh nogah. Torej, čim več abecede športa, splošnega gibanja priporočam ali naš program Pedo hodi, program do 5 let, vključno s 5 letom, kjer je v bistvu zajeta celostni gibalni pristop od koteljenja, plazanja, prevalov, premagovanja ovir. Skratka, čim več abecede športa rečem, res od A do Ž, atletika, gimnastika, torej splošna telovadba in šele, ki je po 10. letu, ne prej začeti z usmerjanjem vadbe. Vsakič, ko se pogovarjam s tabo, se mi zdi, tolikrat smo se že pogovarjali, tolikrat si mi že povedala ogromno enih stvari, ampak še vedno zvem nekaj novega. Tako da jaz bi tle mogoče samo zaključila, potem boš pa še ti zaključila, da ni pomembno samo to prvo obdobje z dojenčkom, ampak je treba gledati bolj celostno, na dolgi rok, da je treba v bistvu ves čas nekako vlagati v otrokov razvoj. Vsak otrok je individualen, ne? Predvsem na tem, s tem zavedanjem v bistvu naj starši v bistvu gledajo na njega in naj ne prehitevajo časa, naj uživajo vsak dan, kaj vse nogo jim pokaže, naj ne prehitevajo časa, nima nekih prezgodnih pričakovanj, kaj bi se moralo zgoditi, predvsem kako se to zgodi, v bistvu je pa potrebno pač vedeti, da je temelj za celo življenje res v bistvu od rojstva do hoje, torej zelo pomembno je, kako otrok shodi in ne kdaj. In kako vse razvojne mejnike usvaja, ali jih usvaja sam, ali prehitevajo z razvojem. Torej, dajte mu čas, da razvija svoj potencial, ker to je temelj, osnova za celo življenje. Vse, nama tem ne bo zmanjkalo. Jaz predlagam, da se še kdaj dobiva takole, pa odpreva kakšno bolj specifično temo. Z veseljem, vedno sem odprta, z veseljem odgovorim na vprašanja. Poskušam po svojih močeh pač razložiti na tak lajčan, razumljiv način. Hvala pa vam, no, da ste bili z nama na teli najini kavici. Pa vas vabim, da se tudi naslednjič pridružite, ko bo nam Janja povedala še kakšno skrivnost več. Hvala, Janja. Z veseljem.